Allez-y, bon. Giorgio, spet smo v akciji. Ivo, Ema, Aleš, jaz smo v vratih. Ura je 6 zjutraj in vrata so že čist nabasana z avti. Smo bili 168 avto. Res neverjetno, koliko je folka tlele. V glavnem, gremo na Bovški Gamsovc pa Kriške pode. Eno okrožno turo bomo šli. Gremo gor skozi Lukno, dol bomo pa še videli, kje se bomo spustili. Malo od počutja, odvisno. Pa super dan bo. Pejmo. Prvi jutrni sončni žarki. Stenar drugač. Zdaj bom spet še enkrat se isto govoril, kaj ene tri videa nazaj, ki so šla za Lešo na škrlatico. Še dobro, da gremo drugo pot, da gremo proti Lukni. Pa ne, kaj le gor. Drugače pa danes tudi tukaj le v vratih je tudi dirka okoli Triglava, imajo en ultratek. Zato je pa mojem tale štand. Mi gremo pa kaj le še na WC, gremo s vodo natankat. Do Lukne imamo pa 2 urci pa pol. Tukaj je zimska soba, kar pomeni, da se da po zim tle prespat. Zdaj bomo pa malo ugledali severno Triglavsko steno. Pa Triglav seveda. Evo ga, lepoca. Še stenar. Tole pa največji karabin na svetu, če se namotam, ki so ga naredili v jeseniški železarni. Tukaj je po Triglavske Bistrce, drugače pa tukaj skozi poti vcepila. Tam par karabinu, tam je šla levo, je šla Tominškova. Potem zdaj le enkrat se bo desno odcepilo čez Sovatno. Tukaj gor bomo verjetno pol dol prišli. Tukaj se gre za Sovatno, čez Sovatno. Bomo pa vidno. Ne vem, še bomo šli čez Križdol, oziroma tam čez Križ, oziroma Bovška Vratca, ali bomo šli pa tlele. To se bomo še zmenili. Tale pot proti Lukni mi je drugače ful dober za zjutri za začetek poti, ker se ne začne prestrmo in se do strmine že malo greješ, če se povračaš po tej poti, je pa pol kar ponad groza, ki se ti ful vleče do avta. Evo malo pogled nazaj, pa proč krlatici. Tole se že Lukno vidi, tle se podcep pot na Triglav čez Prag. Tamle čez pot, čez Prag na Triglav oziroma proti Kredarci vstop v steno, se malo spneš, pa pol levo, pa pol naprej gor. Je pa super, ker se tukaj po tigre pol levo desno, da na koncu načetku je bila prav gneča, zdaj smo pa v bistvu že kar sami, da ni panike. Tole je pot čez Sovatno tamle gor, je pa tukaj tudi en, me zdaj le Aleš spomnil, da je bivak pod Lukno tlele noter, pa bom pogledal, pa mogoče ga najdem zdaj, pa skočim še do njega.
Gor imamo pa kar kolono, neverjetno, pa ljudi. Zdaj bomo pa spet začeli s kondicijskimi pripravami po melišču gor. Iva pa kar ima svojo pot užgal, pravi, da je te malo lažje. Zdaj pa lahko že malo razgleda, pogledamo. Ja, zdaj nas je začel pa sonček božat, kmal nas bo pa šamaril, ko bo vroče. Tukaj, če se do sem niste ogreli, se boste pa tle. S pomočjo sonca pa klanca. Evo, Armin z mano iz Zagreba je tudi na trailu. Danes dela 78 km preizkušno, 4000, kako si rekel? 500. 4500 višincev. Divjaki norci. Še kaj povedal? Super, je super. Prekrasno. Ja. Je to. Sredno mi je bilo. Živ. Ok, gremo naprej. Tole so pa zimske nevšečnosti, ki kline vam potegne. Evo nas v Lukni. Je pa kar vesela tle. Zdaj imamo pa tle čez v zadnico pogledali. Kar tule naprej, tule dal, naprej. Malo je veliko ljudi, malo je gužve, ampak tule pa tako naprej. Ja, to so navodila za tekmovalce. Zdaj smo v Lukni, tamle gledamo babe, babo, Dovško babo. Smo v Lukni, gledamo na babo, na drug strani pa zadnica. Tukaj gor se gre na Triglav, čez plemenice, mi gremo pa tle. To Aleš. Zadnji. Evo, mi imamo tole še dve urci, drugač pa na Triglav je štir. Dve smo pa kao že naredili, oziroma dve pa pol. Evo, pa pejmo naprej. Še pogled proti Kanjevcu. Prve planike danes. Malo lep razgled. Evo, bomo malo približali. Tamle ljudi v steni. Tole čez plemenice pa je najbolj zahteven, da je glih tole. Da se vidi. Evo, prišli smo do prvih jeklenic danes. Tako bomo pa razgledali. Zdaj se pa že malo voha, da smo v kraljestvu Kozorogov. Kakšni travniki so tle. Evo ga Triglav, oba vrhova Kanjevca, tamle se je kočo na prehodavcih vid, pa lepo špiče. Ema, Ivo, pa naš cilj, Bovški gamsovc. Malo po senčke, malo po soncu. Tole pa ni Bovški gamsovc, je mora biti tamle zadnji, se malo zafrknu. Evo tole gamsovc. Smo ga že dol videli. Sem ga nisem prepoznal, že dolg nisem tlele okoli skakal. Zdaj pa le še ujel. Tamle je dom na prehodavcih. Kredarca in Staničev dom. Medtem, ko čakam Ivota pa Emo, lahko še malo
Pole pihavc malo razgledal. Kalnevca, ne. Triglav. Prej sem tudi rekel, da bom skočil mogoče do bivaka na podlukno, tam dol se ga vidi. Da probam malo približati. Ampak pol nisem, ker mi navigacija nikaj ni delala, pa nisem vedel, kje je zavitno. V glavnem. Evo, pogled proti Dovjam, pa karavankam. Ne. Tam je Gulica, pa Dovška baba se vidi. Tudi tukaj se Svinga zelo lepo vidi. Ampak, verjetno, ja, se bo videla tole Svinga. Tukaj se pa zdaj kar fino spnemo. Tlele pri teli skali, poševnje pa je ne 20 let nazaj, ko sva s prijatno Matejem šla gor. Se je tukaj samo usedel, prebledel, sva počekala ene pol urce in sva šla nazaj dol. Kakšen pogled. Takole izgleda pa človek, ki ga je strah višine. Evo pa eden najlepših pogledov na severno Triglavsko steno. Školiko sence, ne? Ja. Prav na sad planik. Tole je drugat Stenar. Eden najlažje dostopnih vrhov višjih od 2500 metrov. Tole je naš cilj. Pihavc. Kanec je pa še lažje dostopen vrh, više od 2500 metrov. Hudo dobro, ne? Čist do doline. Zadi se pa že škrletica vid. Pred njo je pa Dolkova špica. Ko prijemo pa spet do jeklenic, pa pomeni, da smo že tik pod vrhom. Evo, malo pod vrhom pa še križišče. Tole gor. Ja. Tole pot čez Sovatno dol. Kar lep razgled. Vežemo pa na vrh. Evo nas, na Bovškem Gamsovcu. Zdaj gremo pa kar tako en razgled narest. Evo imamo Bovški Gamsovc. Ne, Bovški Grintovc, višuka. Pol zadi je Kanin, Jalovc, pol imamo Mangarta, ne, tole Razor, ja, spodnje Kriško jezero, spodnje Kriško jezero. Potle imamo Stenar, zadi Škrletica, tistele malo levo je Kriš, pa Dolkova špica pred Škrletico. Tamle je Gulica, tamle zadi je Stov. Tukaj zadi je Rjavina, ta visoka, Kredarca, Triglav, Kanjevc, tam je oba vrhova, pa lepo špiče.
spodne Kriško jezero. Tukaj pa probam malo Kozoroga približati. Prav en velik džombo. Evo, škrlatica se je že zaprla. Danes gre pa Martina gor, še z enim prijateljem, pa bo imela ful lep razgled. Evo, na poti dol me je pa Domen ustavil, pa Eva. Kdo je? Te huda fena kanala. Normalno, mi da se pa zdaj iz... Oziroma, kje sta prišla? Mi da so prišla iz... Zadnice? Ne. Iz Kriških podov. Iz Kriških podov. Zdaj jo pičeva proti zadnici, po Lukna zadnica, pa tu, jutro greva pa po njegovi poti na Rombon. Lepa. Vsa časte. Se vidimo, gremo dol, ajde. Tukaj je zdaj najbolj zahteven del spusta. Malo pa emoko malo izzival. Zdaj nam bomo malo klinov po tega. Pa bomo eno užino. Pa se pa v bistvu zrihta oziroma zelo na spod. Še eno ceke klinic imamo. Pa tako le razglede. Evo, midva sva ven sta hudga. Ima je bila tle kar v krču. Ampak ni toliko hodovno, sami imamo take izzive z višino. Tukaj dole lepa pot v Sovatno, oziroma čez Sovatno. Tamle gor je pa čez Bovška vratca. Tamle so pa spet Kozorogi. Evo. Družinica Kozorogov na opoldanskem počitku. Živam. Evo pa smo na križiču, kjer se gre levo za Pogačnikov dom. Desno čez Sovatno, pa na Stenar. Kakšna lepa polička. Kot pločnik. Ja, na slovenski planinski poti smo. Odzad pa kulisa Bavškega Grintovca, za njem pa še Kanin. Ne vem, če se vidi na kameri. Tole pa mene je najlepših pogledov. Dolina Trenta. Tukaj je Pihovca, ampak kakor vem je ta lepot zaradi podora že kar dolg čas se zaprta. Spodnje Kriško jezero. Pa dom na Kriških podih, Pogačnikov. Pa smo spet na križišču, kjer se gre dol proti zadnici. Ali gremo na Kriš. Pa vrh Kriške stene. Ali pa v to smer, ko smo mi prišli. Gremo. Kaj gor. Evo, Pogačnikov dom. Evo, tukaj spod je pa srednje Kriško jezero, tamle je pa še eno jezero, ki mislim, da občasno zgine.
Tole pa, kar se mene tiče, najlepši pogled izpred koče v Sloveniji, v Trento. Evo ga, ki smo gor pozabili selfie narediti video, bomo pa tlele s pogledom na srednje Kriško jezero. Pa, evo, da se še malo premaknem, pa še na Pogačnikov dom. To je to. Kam gremo zdaj? V dolino. V dolino. Najprej v hrib, pa v dolino. Pejmo. Kakšne zanimive stene, ja. Evo, nazaj smo. Na križišču. In... Tole je naš cilj. Te pa sam še navzdol. Kakšen lep pogled na Kredarca, ne? Zdaj pa se že vrata vidi, dole. Tlele še en odsek jeklenic, pa dole. Evo pa še malo razgleda. To nače se pa prav celo pot čez prak se vidi gor. Na kameri verjamem, da se nav, oziroma na ekranu, ampak prav lahko spremljaš ljudi, ki gor hodijo. Zdaljno gledam. Zdol je tole še kar pot, za gor pa tlele pa prav ne bi hotel iti. Sem prav zanimil, danes na eni punci oziroma enemu paru, sem rekel, da na začetku tele sovatne sem rekel, da tle, da ne gre staraj tem, ki smo šli mi čez Lukno gor, da je tale prav bedna pot. In sem jo gor srečil in sta rekla, da je pot super, tako da... pravijo, 100 ljudi, 100 čudi, ne. Se kar lepo spuščamo. Smo že še malo, pa bomo v gozdu. Pa še malo. Pa smo dol. Lepo pogled nam zgor, pa naša četica koraka. Vedno višje. Pa gremo malo z teh kamnov počas v gost. Bo prav pasal malo po listih hoditi.
pa smo v dolin. Juhuhu. Pred zaključkom bo mogoče štoleno. Vrata so ful lepa dolina in tudi za družinske izlete. Slab peričnik, tukaj okolo Aljažovega doma, do tega karabina, malo okoli taki sprehodki. Res pejte, no. Drugač pa tudi ob Triglavski Bistrci je pot. Potem imate tudi ferato v moj strani. Tukaj je marsikaj za početno. Tako da, sam v naravo je treba iti. Evo nas, borce. Vsi smo preživeli. V glavnem, meni spet ena super, super tura. Dobro smo se imeli. Sonček smo imeli, podrobnosti bojo dol v opisu. Je pa sorazmerno naporno, fizično, tehnično. Če ste taki, kaj ima, pol je kar precej zahtevna. Drugač pa ne, no. Vaše, kako se reče, vtisi? Ne, ne vsi na enega, ja, tu. Kozoroge smo videli. E, to. To morate pogledati gor, zikar ga srečate, tako da. Jaz sem jih prvič, tako da mi je bilo res fajn. Super, Aleš. Super dan je bil, ja. Res, nič drugega. Meni je bil tudi čudovit dan, malo adrenalinski, tako da, ja, sem precej ene energije pokurila tam lepo na enih določenih odsekih. Pa drugač res noro, lepo, noro hribih. Fajn. Super. Evo, upam, da ste uživali. Hvala, ker ste ostali z nami do konca. Pa se vidimo v naslednji epizodi nadaljevanke v naravo. Adio. Ajde, čau.